Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Arteon, letnik izdelave 2018, s 86 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb, odlično ohranjen. Prema zadaj, v odličnem stanju, prav tako vzmet ter blažilnik. Enako na drugi strani, prema, vzmet ter blažilnik v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo je brez poškodb, odlično ohranjen. Zaščite podvozja na levi strani, na sredi ter na desni strani so vse brez poškodb. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač je zelo dobro ohranjen, ima le nekaj manjših pikic od kamenčkov, manjšo poškodbico na spodnji strani spredaj. Platišče spredaj levo ima manjše površinske praskice, pneumatika je popolnoma nova. Prag vozila na levi strani je brez poškodb, odlično ohranjen. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask, v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2018, 7 mm profila. Odbijač zadaj, zelo dobro ohranjen, z manjšo površinsko praskico. Platišče zadaj desno, v odličnem stanju in brez poškodb. Pneumatika letnik 2018, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani brez poškodb. Platišče spredaj desno, prav tako brez poškodb, odlično ohranjeno. Znova pneumatiko.